Slovenski predsednik o Hrvaški še vedno govori v spravljivem tonu. Borut Pahor se je včeraj na 22. rednem letnem posvetu slovenske diplomacije na Brdu pri Kranju dotaknil tudi implementacije razsodbe arbitražnega sodišča glede meje med Slovenijo in Hrvaško. Ne glede na dejstvo, da je uradni Zagreb zelo oster v izjavah, si slovenski predsednik še naprej prizadeva, da bi se zaplet rešil mirno, a poudarja, da je pravo na strani Slovenije. Rad bi povedal, da se zelo močno zavzemam za dialog z uradnim Zagrebom. Ponovno izjavljam, kot sem to bil storil na tiskovni konferenci sredi julija lansko leto v Salzburgu, v navzočnosti kolegice Kolinde Grabar-Kitarović in avstrijskega kolega Van der Bellna. Izjavljam, da bi bilo za izboljšanje političnega vzdušja med državama ter mirno uveljavitev meje koristno, če bi sosednja država, ki je sicer pred leti sklenila, da jo arbitražni sporazum ne zavezuje, če bi sosednja država on the record ali off the record, uradno ali neuradno, čim prej tako ali drugače sporočila, tako Sloveniji kot Evropski komisiji, da je tudi zanjo odločba arbitražnega sodišča zavezujoča in da se želi mirno pogovoriti o načinu sporazumne uveljavitve.